Za prihodnost naše skupnosti je odločilno ne samo to, da vsak pove svoje stališče, ampak tudi, da se slišimo, poslušamo in upoštevamo, je ob včerajšnjem nagovoru ob dnevu upora proti okupatorju povedal predsednik republike Borut Pahor. Mislim, da je za prihodnost naše skupnosti odločilno ne samo to, da bo vsak povedal svoje stališče, in to pravico seveda vsakdo ima. Tamu ne more biti kratena, niti ko gre za razmere, ki smo jim danes priča. Ampak v demokratični politični kulturi gre tudi za to, da se slišimo. Kot sem rekel, da se upoštevamo in še več, da poskušamo med različnimi stališči iskati skupne značilnosti, stvari, ki nas povezujejo. Drugače ne bi bila skupnost. Več je stvari, ki nas povezuje, kot tistih, ki nas ločuje. Kot skupnost, ki je v prejšnjem stoletju zlasti v času druge svetovne vojne, bila deležna tako hude namenjene usode, ki je šla skozi tako hude preizkušnje. Vendarle iz te izkušnje lahko razumemo, kako pomembno je, da si kot skupnost prisluhnemo, ne glede na razlike in prav zaradi njih med nami, in da se kot skupnost na take nevarnosti, kot so vojne grozote, vojna, tudi skupaj odzovemo. In to tako, kot smo se leta 1991. V 10-dnevni vojni smo bili skupaj in smo skupaj tudi zmagali, dodaja Pahor. V nadaljevanju pa je predsednik poudaril tudi pomen slovenskega partizanskega gibanja v času druge svetovne vojne. Sredi prejšnjega stoletja žal slovenski človek, slovensko ljudstvo ni bilo enotno, vendar, in tukaj govorim kot nekdo, ki, kot veste, si za spravo prizadeva, se je takrat velika večina domoljubov, pogumnih ljudi, vizionarsko postavila za svobodo slovenskega naroda, ustanovila je partizansko gibanje, ki je skupaj z zavezniškimi silami mednarodno skupnost in tudi Slovenijo osvobodila. Mislim, da je predsednik sprejel moje vabilo na današnjo slovesnost tudi zato, ker ne glede na kritike, ki sem jih kot predsednik republike, ki se za spravo zavzema, deležen, dobro ve za to moje stališče. Da nikoli, nihče nima pravice pozabiti, da je slovensko partizansko gibanje samo in skupaj z zavezniki prispevalo k osvoboditvi te države in da brez partizanskega gibanja morda Slovenci ne bi bili svobodni, prav gotovo pa ne bi bil potegnjen tisti zgodovinski lok, ki je omogočal slovensko državnost. Glede tega ne more biti nobenih dvomov. Ko se danes, kot vaš predsednik, nedvoumno opredeljujem do pomena partizanskega gibanja in ko se hkrati zavzemam za to, da bi med nami bilo več sožitja, si zato prizadevam, ker ocenjujem, da je mogoče živeti tudi z različnimi pogledi glede polpretekle zgodovine, a hkrati živeti drug z drugim in ne drug mimo drugega, kaj šele drug proti drugemu. Zato mi gre pri spravi. Zato, da navkljub različnim pogledom živimo skupaj kot skupnost, ki se spoštuje, ki je sposobna v demokratičnem dialogu najti rešitve za vse naše probleme. In je tukaj rečem glavno sporočilo ob današnjem prazniku. Iz vseh preizkušenj v prejšnjem stoletju in prej, zlasti pa v prejšnjem stoletju, tudi te sredi
stoletja v času druge svetovne vojne in po njej. Smo se naučili, jaz mislim, da je to nauk zgodovine, da smo Slovenci sposobni rešiti vsa vprašanja po mirni in demokratični poti. Absolutno sem prepričan v to. Vsa vprašanja, še tako težka, ki jih utegne pred nas postaviti ta in prihodnji čas, smo Slovenci sposobni rešiti po demokratični in mirni poti. V luči tega nagovora predsednik nadalje izpostavlja, da smo vse naše skupne probleme sposobni reševati in rešiti po mirni demokratični poti. Da začnemo z besedo. Ta beseda naj bo mirna, naj bo jasna, naj bo tudi odločna, vendar vedno spoštljiva in nikoli sovražna. Nihče od nas nima pravice za to, ker ceni svoje stališče, izločiti tistega, ki ima drugačno. Vedno moramo paziti na dostojanstvo drugega. To nas povezuje v skupnost, bolj kot karkoli drugega. Da vemo za razlike med nami, glede mnogih vprašanj, morda vseh, ampak vemo tudi, da se za voljo sožitja in naše skupne prihodnosti moramo potruditi, da najdemo tisto, kar nas povezuje. In to lahko naredimo samo na en miren, dostojen, spoštljiv način. Slovenci smo, se mi zdi, z enotnim nastopom za ustanovitev lastne države in enotnim uporom leta 1991. Mislim, da razumeli lekcijo, ki smo jo imeli za drugo svetovno vojno in časom razkola in neposredno s časom po njem. Bili smo enotni. Še eno lekcijo moramo danes razumeti. In to je, da smo to enotnost ob velikih razlikah, ki so bile na vrhu slovenske politične pomladi, oblikovali preko mirnega demokratičnega dialoga, ob medsebojnem spoštovanju in upoštevanju. Če smo takrat v tisti vihri sprememb v Evropi ob koncu 80. in v začetku 90. let zmogli razumeti pomen demokratičnega dialoga, mirnega, preudarnega, strpnega, potem mislim, da tudi danes ne smemo mimo tega nauka. To se mi zdi tako zelo pomembno poudariti. Spoštovane gospe in gospodje, danes je 80. obletnica sestanka, ki je tako zelo pomembno zaznamoval slovensko zgodovino. 80. obletnica ustanovitve Osvobodilne fronte, ki je na nek način omogočila razcvet partizanskega gibanja, kot sem rekel, osvobodilnega gibanja, ki je ključno prispevalo k temu, da je slovenski narod ostal svoboden in da je lahko gradil svojo državnost naprej, vse do 90. let, ko jo je z plebiscitom, razglasitvijo samostojne države, enotnim uporom proti okupatorju in diplomatskim priznanjem tudi uveljavil. Mislim, da je danes praznik, ki se ga lahko veselimo vsi, ne glede na razlike med nami. Če in kolikor so pri tem in drugih praznikih, moramo to nekako sprejeti z neko strpnostjo, z nekim razumevanjem, da si na koncu pripadamo kot skupnost. Drugače se izločujemo, kar ni prav, nas ne more peljati v prihodnost. Sprejmite, prosim, ta moj poziv dobronamerno, je iz srca in iz mojih izkušenj.